Ta hip se zdi, kot da država eno samo bojno polje med vrčevalnimi ukrepi vlade in uporom sindikatov. V igri je seveda precejšnja vsota 400 milijonov evrov. Drugačen, komaj zaznaven spopad pa se je dogodil med državno administracijo in okoljevarstveniki. V teku so postopki za gradnjo velikih sežigalnic v Ljubljani in Mariboru, ki potekajo pod idejo, da bodo sežiganim odpadkom pridobili toplotno energijo, s katero bodo greli toplovodna omrežja. Genialna ideja. Znebili se bomo smeti, za nagrado pa dobili še energijo za ogrevanje mestnih sosesk. Tako, kot so v enem slovenskih mest posekali del grajskega griča in upravičili posek tudi zdravih dreves, češ, da gre za vedutno sečnjo, ki bo sprehajalcem pričarala lepši pogled na grajsko obzidje. A v teh primerih je vseeno razlika. Zoper sežigalnice odpadkov so se organizirale nevladne organizacije v pobudi, recimo ne sežigo odpadkov. S čim pa oponirajo tako domiselni pridelavi smeti v toplotno energijo? Nastopajo s številkami. Obratovanje sežigalnice za 200 tisoč ton smeti pomeni 30 tisoč ton pepela na leto in velike emisije težkih kovin, prahu, kislih plinov, dioksinov in furanov ter ostalih strup. In kaj to praktično pomeni? Mesta z onesnaženim zrakom nad evropskimi normativi in precej kontaminiranim zemljišči bo na en mah prišla še dodatna devastacija okolja. A vendar, kako se rešiti pred gorami odpadkov? Drugi dve poti sta recikliranje odpadkov surovine, iz katerih spet nastajajo novi produkti. In seveda samo omejitev civilizacije pred maničnim nakupovanjem, gomilanjem in posledično odmetavanjem vse mogočih izdelkov. Portret sodobnega človeka je danes potrošnik, ki se vrača proti domu s polnimi vrečkami v rokah. Toda slovenska aktualnost se ne kaže kot racionalna izbira prihodnosti med več možnostmi, ampak kot izvršeno dejstvo. Predstavnica odgovornega ministrstva je v protestu okoljskih gibanj pomirjajoče zagotovila, da je skrb odveč, da država garantira, da bodo filtri ustavili nevarne emisije. In realnost se spremeni v znanstveno fantastiko. Ljudstvo naj verjame, da se iz dimnikov sežigalnic ne valijo oblaki strupenih snovi, ampak prihaja svež, gorski zrak.